Saša Podmežakla bila pripravljena za zmago, ki bi nas popeljala v finale. Žal se ni šlo, da si Jago je naredil tisto razliko, potem pa nekako izpustil z rok. Je bilo težko, ne? Smo vsi videli, da bo to težke tekme, ne? Ben je zdaj prišel, da bomo kar lahko zmagali zdaj. Oni so prišli sem, tako rečen, njihova zadnja tekma, bojo še igrala hokej, bojo leto za Fertik. Tako da smo vsi videli, da bo fejst težka. Prišli so zelo, ko preko to, agresiva na nas. Tam se najpoje tekme zlomila, ko smo prišli na, po moje, na dvaje, na trija smo prišli, pa smo dobili hiter dva gola, malo po sreč, po onega sredine. Smo tudi malo po nesreč fasali, ampak to je hokej, ne? Lahko si od tega bolj, pa na konc zgubiš, samo da on spet se rekel, da je kar realno rezultatno. Mi smo tam delali par napak na umnah. To moramo popraviti za finale. Finale nam moraš pijeti kar malo po sreč. Ja, lepo stopnico za finale se lovi v Asjago. Ravno tisto, kar so rekla, da ne bi bilo fajn. Ne bi bilo fajn, zanimaš kaj, da moraš gor pa zmagati, ne? Tako da jaz mislim, da je vse še odprto, ne? Smo že zmagali gor enkrat. Oziroma isto, gor bo težka tekma, oni bo igrali zelo agresiven, to je garant. Njihov domač teren hoče zmagati, mislim, da ne bomo kar tako predali. Ja, seveda. Srečno pa. Hvala.